Zdaj imate pol minute, da si stavite najdaljšo možno besedo. Ko se Dominik pridruži Žigi in Urhu, boste začeli. Čas se odšteva zdaj. Še nekaj sekund, unesite svojo izbiro. Poiskali ste besedo citra. Navijači, imate vi še kakšen predlog z besedo na dan? Kamate? Pa kaki burek isto. Kaj pravijo? Poglejmo, kaj se dogaja v navijaškem štabu. Kak? Kar pogumno, povejte vse svoje kaj predloge. Več glav, več ve. Okay. Vi pa se odločite, katero besedo boste uporabili. Vira. Okay, se pa je. Imate? Vidim, da imate besedo ovira. To je pravilen odgovor. Prinesel vam je 13 točk.